Poslanstvo proizvodnega dela skupine je proizvodnja energije na okolju prijazen način in izvedba storitev za povečevanje učinkovite rabe energije, s čimer prispevamo k trajnostnemu razvoju za boljše sožitje ljudi in narave. Poslanstvo skupine Elektro Gorenjske je zagotavljanje trajne energije. Pojem trajno razumemo široko in naj izpostavim nekaj vidikov. Kot prvo je trajen naš odnos do narave. Elektriko proizvajamo izključno iz obnovljivih virov energije, predvsem hidroelektrarn in pa tudi sončnih elektrarn. Spodbujamo tudi učinkovito rabo, predvsem pa uvajamo tehnične rešitve, ki bodo omogočale in pa spodbujale prehod k nizkoogljični družbi. Nadalje je trajna naša oskrba z elektriko. Zagotavljamo namreč zanesljivo in kakovostno oskrbo z električno energijo. V današnjih časih, predvsem pa v prihodnosti, ko bo prihodnost električna ali pa izključno električna, ima ta oskrba še večji pomen. S strategijo, predvsem pravočasno in pa ustrezno, začrtamo poslovanje družb v skupini tako, da bodo poslovale uspešno tudi v turbulentnih in dinamičnih časih. Energetsko dediščino in pa predvsem našo strast do energetike skušamo prenašati na naše mlajše rodove. Pri tem je obnova hidroelektrarne Sava en lep primer. V letu 2023 skupina Elektro Gorenjska pristopa k zahtevni rekonstrukciji hidroelektrarne Sava. Njena strateška pozicija je zanimiva z vidika samooskrbe. Prav tako je zakladnica zgodovinskih mejnikov, ki povezuje preteklost, sedanjost in prihodnost. Hkrati pa predstavlja trajnostni vir zelene energije, dostopen v središču urbanega okolja. Proizvodnja električne energije ima na tej lokaciji bogato zgodovino. Otok je v 16. stoletju pripadal baronu Kizlu, prav tako mlin, na katerega nas opominja mlinski kamen v poti na otok. V 19. stoletju je mlin kupila družina Majdič, ki ga je obnovila. V mlin so montirali tudi enosmerni generator za proizvodnjo električne energije. Tako je že leta 1893 zasvetila prva luč v Kranju, kar pomeni začetek elektrifikacije Kranja. Elektrarna je bila po poplavah leta 1926 obnovljena. V elektrarno sta bili inštalirani dve turbini, Vajpertova turbina in leta 1929 še Škodina turbina, ki obratujeta še danes. Elektrarna je bila kasneje priključena tudi na distribucijsko omrežje kranjskih deželnih elektrarn. Po vojni pa je bil objekt nacionaliziran. V 60. in 70. letih sta bila zamenjana C&D agregat za propelersko in cevno turbino. Elektrarna je bila tudi v letih 2014 do 2016 avtomatizirana, tako da omogoča delovanje brez posadke. Sama proizvodnja električne energije znaša med 10 in 12 tisoč megavatnih ur, kar zadošča za oskrbo 2500 gospodinjstev. Pri obnovi elektrarne bomo sledili smernicam Zavoda za kulturno dediščino, hkrati pa želimo približati samo elektrarno in pa otok ljudem. Tako je bilo že leta 2020 vzpostavljena pešpot, ki povezuje otok z starim mestnim jedrom. Hkrati pa želimo ta projekt v prihodnje tudi nagraditi, tako da to ne bo samo energetski objekt, ampak povezovalni element ljudi, narave in okolja, v katerem živimo. Požar, ki je septembra prizadel sosednjo stavbo, je poškodoval tudi hidroelektrarno. Agregata C in D, ki se nahajata v delu strojnice, sta bila v požaru popolnoma uničena. Pogorel je tudi prostor za obratovalno osebje. Zaradi velike količine gasilne vode sta močno poškodovana tudi agregat A in B. Poškodovane pa so tudi vse kabelske povezave. Elektrarna do celovite sanacije ne more več obratovati. Hidroelektrarna Sava je v dolgoletnem obratovanju postala iztrošena in brez neke celovite obnove ne moremo več zagotavljati rednega in varnega obratovanja. Sama obnova bo potekala v dveh fazah. Prva faza zajema sanacijo točnega objekta v kanal in pa sanacijo dela jezu z izstopno zapornico, s čimer bomo prispevali k bistveno varnejšemu obratovanju elektrarne v času povišanega vodostaja reke Save. V drugem delu je predvidena sanacija strojnice, predvsem gre za statično prenovo objekta in pa vgradnjo popolnoma nove opreme, turbine, generatorje in pripadajočo hidromehansko in elektroopremo.
Obnova hidroelektrarne Sava bo predvidoma potekala nekje 2 leti. Seveda je odvisno od vremenskih pogojev in tudi pogojev trga, ki je danes, prav gradbeništva in tudi dobavnih rokov preostale opreme. Seveda pa obnova hidroelektrarne Save ni naš edini projekt. Dejansko želimo vlagati tudi v obnovo obstalih hidroelektrarn, ki jih imamo v lasti, ki so potrebne obnove, tako da nadaljujemo to kontinuiteto obnov in proizvodnje zelene in čiste električne energije iz obnovljivih virov. Poleg hidroelektrarn pa dejansko vlagamo v nove sončne elektrarne, v nove kapacitete. Dodatno ponujamo strankam tudi napredne energetske storitve, različne ukrepe na področju učinkovite rabe energije in smo zanesljiv partner na področju trajnostne mobilnosti. Poslanstvo in vizija gorenjskih elektrarn sta usmerjeni v sonaravni razvoj pridobivanja energije iz obnovljivih virov in skrb za boljšo kakovost življenja v lokalnem okolju. Zato z roko v roki sodelujemo z lokalnimi skupnostmi in okoljem, v katerem so elektrarne umeščene. Torej, nahajamo se v mestu Kranju ob reki Savi, ki je v bistvu tako v slovenskem merilu kot v svetovnem svojevrsten fenomen. Reka je dejansko doživela precej posegov, kar načeloma zmanjša ribje populacije, ampak naša Sava pa dejansko ima še vedno veliko pestrost vrst in pa tudi lepo število, ter hkrati poteka tudi naravna drst. Tako, če pogledamo, imamo notri naprimer klene, podusti, mrene in hkrati pa tudi njihovega največjega plenilca, ki je hkrati naš največji salmonid, to je sulec, kralj naših voda, kakor ga kličemo ribiči, ki se pa tukaj tudi uspešno drsti. No in če pogledamo, zakaj dejansko kljub tem posegom ta reka še funkcionira, ugotovimo, da je dejansko eden od pomembnih razlogov ali pa pomembnih funkcionalnih elementov tudi hidroelektrarna Sava, ki jo upravlja Gorenjske elektrarne, kajti hidroelektrarna Sava za svojim utokom vode hkrati zagotavlja tudi varno mesto za ribe v obdobju visokih voda, kamor se ribe lahko zatečejo in se skrijo pred poškodbami, ustvarja habitat tako za odrasle ribe kot za mladice in pa v bistvu ravno s tem križanjem tako ustvarja tudi idealno drstišče v območju pod tem sotočjem, kar pomeni, da je možno neko sožitje. In v Kranju recimo tudi z dobrim sodelovanjem z Gorenjskimi elektrarnami in pa tudi v katerega se zadnje čase vključuje mestna občina, mislim, da smo en tak lep primer dobre prakse. Bi dejansko lahko nek energetski objekt na reki bil celo izboljšanje habitata ali pa vsaj v določenih otokih izboljšanje habitata, ne pa poslabšanje. Za nas je zelo pomembno, da se v neposredni bližini centra ob Savi proizvaja elektriko na trajnostni način. In veseli smo, da Gorenjske elektrarne nadaljujejo zapuščino Majdičev prav na tej lokaciji. V Kranju smo bili strani Evropske komisije, ki je prepoznala naš potencial, izbrani v misijo 100 podnebno nevtralnih in pametnih mest do leta 2030. To bomo bistveno lažje dosegli s poslanstvom skupine Elektro Gorenjska, ki proizvaja energijo na okolju prijazen način. Pravzaprav se je vse začelo pred 2 letoma na pobudo mestnega svetnika Iztoka Jenka in naša občinska uprava na čelu z Markom Čehovinom je to idejo zagrabila in danes občani in občanke mestne občine Kranj in tudi ostali obiskovalci lahko že uživamo v lepotah Majdičevega loga. Občina bo še naprej urejala poti na Majdičevem logu s ciljem ureditve krožne poti z namenom za rekreacijo. Še naprej bomo urejali okolico, vključno z nekdanjim vrtom Majdičeve hiše oziroma Poprovim vrtom, ki ga je mestna občina Kranj nedavno tudi kupila. Nadaljevali bomo tudi z ureditvijo stare ceste in jo predvidoma uredili v enosmerno. Namen imamo sanirati bližnji most čez Savo in na njem urediti kolesarsko stezo. Skratka, delamo na visokih obratih, da bi ljudje v prostem času uživali v zelenem okolju.